Spoštovane svetnice, svetniki, lep dobro dan gospodu ministru, magistru Andreju Vizjaku in pa seveda vsem ostalim navzočim. Dovolite mi, da pričnemo z 12. redno sejo. Najprej pa bi prosil, da preverimo navzočnost in bi prosil, da to potrdite z dvigom modrih kartonov. Ugotavljam, da je občinski svet sklepčen. 23 navzočih, no 23 je zdaj prišel, 22 navzočih, tako da lahko odloča in prehajamo na obravnavo in določanje dnevnega reda 12. redne seje občinskega sveta z naslednjim dnevnim redom. Točka 1. Koncesijska pogodba za izrabo vodnega vira na območju Srednje Save in sporazum o sodelovanju občin. Predlagam, da je druga točka se zamenja s tretjo in sicer odlok ustanovitve razvojnega sveta za Savske regije 2021-2027 prvo branje. Zaradi se pravi še nadaljnjih obveznosti, ki jih ima poročevalka tudi pri sosednjem občinskem svetu v Zagorju. In da bi potem po točko 3 obravnavali odlok o lokalnih turističnih vodnikih in turističnem vodenju v občini Litija in Šmartno pri Litiji drugo branje. Točka 4. Poročilo o upravljanju obveznosti po koncesijskih pogodbah za oskrbo s toplotno energijo za Pož Dole za leto 2019 ter druga B. Podtočka poročilo o upravljanju GS oskrbe s toplotno energijo za javne objekte v Litiji, prav tako po koncesijski pogodbi za leto 2029. Točka 5. Spremembe letnega programa športa občin Litija za leto 2020. Točka 6. Spremembe lokalnega kulturnega programa občin Litija za leto 2020. Točka 7. Letno finančno poročilo in poročilo o delu Družbe razvojnega centra srca Slovenije d.o. za leto 2019 ter dokapitalizacija družbe s stvarnim vložkom in sprememba sklepa o preoblikovanju zavoda Center za razvoj Litija v družbo za omejeno odgovornostjo. Točka 8. Letno poročilo družbe SVC Litija za leto 2019. Točka 9. Letno poročilo o delu zdravstvenega doma Litija za leto 2019. In pa točka 10. Letno poročilo o delu javnega zavoda mestne lekarne za leto 2019. Točka 11. Kadrovske zadeve. Točka 12. Informacije o delu župana, podžupana in podžupana. In pa točka 13. Vprašanja in pobude svetnikov. Odpiram razpravo na dnevni red. Ja, gospa Kaja Agreš Mlakar, izvolite. Živja, dajem predlog za umik prve točke dnevnega reda. Se sploh zavedate veličine odločitve, ki jo imamo danes na dnevnem redu? Kdo vam, župan in svetniki, sploh daje mandat za sprejem tako velike odločitve? Odločitev o gradnji hidroelektrarn mora biti odločitev vseh občanov in ne neke trenutne politične elite v občini. Po mojem mnenju, občinski svet nima oziroma ne bi smel imeti mandata za sprejem odločitve o gradnji hidroelektrarn. Za sprejem takšnih odločitev imamo po zakonu o lokalni samoupravi, po statutu občine Litija in po poslovniku občinskega sveta ustrezne demokratične mehanizme. Morebitna gradnja hidroelektrarn ni bila zastopana v vaših volilnih programih. Mogoče se je v katerem pojavila zgolj kot obrobna tema. V magisterski nalogi naše sokrajanke sem našla anketo, ki je na sicer majhnem številu anketirancev odkrila, da 55% anketirancev iz naše občine za projekt gradnje hidroelektrarn sploh še ni slišalo. Arnovška konvencija je pravno obvezujoči dokument, ki je namenjen razvoju participacijske demokracije. Slovenija ga je podpisala leta 1998. Ta konvencija se osredotoča tudi na sodelovanje nevladnih organizacij in drugih pripadnikov civilne družbe pri sprejemanju odločitev pomembnih za ohranjanje zdravega življenjskega okolja. Uveljavlja načelo doseganja družbenega konsenza za odločitve, ki vplivajo na okolje. Že predlagatelj je pri postopkih priprave dokumentov, ki naj bi jih obravnavali danes, grobo kršil pravila sprejete mednarodne konvencije. Zato predlagam umik prve točke z dnevnega reda in sklic posvetovalnega referenduma po 86. členu statuta občine Litija.
Hvala lepa. Ta današnji korak pomeni šele začetek iskanja možnosti izgradnje hidroelektrarne na srednji Savi. Sploh ne pomeni, da se bo izgradnja hidroelektrarne dejansko res zgodila. To bo odločil državni prostorski načrt. In najprej moramo dati možnost stroki, da sploh postavi kriterije in pa podlage za realno odločanje občank in občanov o tem projektu. Ko bodo te podlage postavljene, bodo občanke in občani prvi z moje strani lahko pozvani, da se o tem odločijo. Danes, brez ustreznih strokovnih podlag, je ta zadeva samo demagoško zavajanje javnosti. In gospa Kaja Agreš Mlakar, mi smo imeli kolegi svetniških skupin, jasno smo se dogovorili, kako bomo pristopili k tej točki, upošteval sem prav vse dogovore na kolegiju. Tisto, kar počnete vi, tudi danes, je res delanje same demagogije iz breku te teme. In prosim že enkrat, če se toliko že sklicujemo na stroko, dajmo stroki možnost, da ta projekt dejansko najprej postavi temelje za realno ocenjevanje in presojanje. Brez te odločitve pa sploh ne moramo priti do priprave strokovnih podlag. Zato seveda, če ustrajate, o umiku bom dal vaš predlog na glasovanje, sicer mu pa zagotovo nasprotujem v tej fazi. Ustrajate? V redu. Še kakšno vprašanje? Ne? Potem prehajamo na predlog gospe Kaje Agreš Mlakar, da se prva točka umakne. Potem navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 23. Kdo je za umik te točke? Prosim, če dvigne modri karton. 1, 2, 3. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 proti. Ugotavljam, da ta predlog ni sprejet in točka ostane kot točka 1. Zdaj, če ni druge razprave, prehajamo na potrditev predlaganega dnevnega reda z mojo spremembo. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 23 navzočih. Kdo je za dnevni red? Prosim, če dvigne modri karton. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 za. Je kdo proti? 1. Tam, da z 19 glasovi za in enim proti je dnevni red sprejet. Ja, prosim. Glede na 30. člen poslovnika občinskega sveta Litija so seje občinskega sveta javne. Javno seje se zagotavlja z navzočnostjo občanov in predstavnikov sredstev javnega obveščanja na sejah občinskega sveta. Predsedujoči mora poskrbeti, da ima javnost v prostoru, v katerem poteka seja občinskega sveta, primeren prostor, da lahko spremlja delo občinskega sveta ter pri tem ne moti dela občinskega sveta. Pred vrati imate zaprtih 10 ljudi, ki bi radi danes kot zainteresirana javnost spremljali tole sejo. Prosim za 15 minut prekinitve seje, da uredimo te zadeve. Gospa Kaja Agreš Mlakar, vašega predloga ne moremo upoštevati, ker je v tem trenutku v skladu z COVID predpisi ta prostor že tako maksimalno zaseden in se moramo držati tudi teh navodil in tudi ne bomo spreminjali lokacije tega sklica. Tako da prehajamo na točko 1. Med nami je prisoten tudi minister, magister. Sem vam povedal, da samo za prekinitev ne bom vam dejal možnosti, povedal pa sem, da vašega predloga ne bomo spreminjali.
Zaključili smo z tem proceduralnim vprašanjem, prehajamo na točko dnevnega reda. Med nami je minister, gospod magister Andrej Vizjak, ki ga lepo pozdravljam in vabim k predstavitvi samega koncesijskega, se pravi pogodbe in pa tudi samega sporazuma. Z nami so tudi predstavniki holdinga Slovenske hidroelektrarn, ali jih ni? Je. Ki bom tudi prosil za... A ja, ne boste. Dobro. Potem je pa z nami še tudi gospa Marijana Henningsfeld Adamič iz inštituta Lutra, ki bo potem tudi v uvodu dobila besedo. Tako kot smo se dogovorili na kolegiju. Gospod minister, beseda je vaša. Izvolite. Spoštovane svetnice in svetniki, spoštovani župan, hvala lepa za to možnost in priložnost. Že leta 2004 se je vlada odločila, da podeli oziroma da sprejme koncesijski akt in na podlagi koncesijskega akta je tudi z odločbo podelila koncesijo za izgradnjo hidroelektrarn na spodnji Savi holdingu Slovenske elektrarne. To se pravi, ta odločitev, da gre v postopek podelitve koncesije za sprejetje koncesijskega akta, ni danes na mizi, ampak to je stvar, ki je stara 16 let. V obdobju teh 16 let je prišlo do razno raznih poskusov uskladitve koncesijske pogodbe, kakor tudi dogovora z občinami in žal je šele po 16 letih na mizi usklajen dokument, ki so ga usklajevali tako predstavniki koncedenta, to je Ministrstvo za okolje in prostor, skupaj z Ministrstvom za infrastrukturo, službe vlade za zakonodajo, potem predstavniki koncesionarja, to je holdingom Slovenske elektrarne in tudi s predstavniki lokalnih skupnosti, petih zasavskih lokalnih skupnosti. Torej, na dnevnem redu imamo tri dokumente. Eno je sprememba uredbe o tem koncesijskem aktu. S to spremembo uredbe izenačujemo vse zasavske občine glede delitve koncesijske dajatve 70-30 v korist lokalnih skupnosti, tako da prej je bilo namreč različno in je bilo 60-40 in 70-30, zdaj govorimo o 70-30 v korist lokalnih skupnosti, ker ni povsem nobenega razloga, da bi delali razliko med lokalnimi skupnosti na območju Zasavja. Torej, to je predmet te uredbe in potem je tu na mizi tudi koncesijska pogodba, ki v glavnem ureja razmerje med koncesionarjem in koncedentom, medsebojne obveznosti v zvezi z tem projektom. Seveda, že koncesijska pogodba ima močen nastavek sodelovanja z lokalnimi skupnostmi in zato je kar na nekaterih mestih koncesijske pogodbe sklic na poseben sporazum, ki je tudi sestavni del današnje obravnave, to je sporazum, ki obravnava razmerje med koncedentom, koncesionarjem in občinami, kjer se gradi objekti energetske in infrastrukturnih ureditev. In sestavni del tega sporazuma je tudi priloga, ki obravnava številne projekte, kar 56 jih je na območju Zasavja in tudi na območju Litije je teh nekaj projektov v sklopu tega. Nekateri projekti so skupni tako ali tako za vse, nekateri pa so specifični glede na problematiko posamezne lokalne skupnosti. Torej, jaz bi danes podčrtal to, kar je župan povedal. Danes tu ne odločate o tem, da se bodo hidroelektrarne na srednji Savi gradile. Danes odločate o tem, da se začne postopek umeščanja v prostor, da se začnejo priprave strokovnih podlag, da bo možno v fazi celovite presoje vpliv na okolje, to se pravi v fazi sprejemanja državnega prostorskega načrta in vseh teh postopkovnih predpisanih opravil, pripravljati odgovori na vsa vprašanja, povezana z življenjem v tem delu in tudi z perspektivo, nadaljno perspektivo življenja tu. Namreč danes ni izdelanih strokovnih podlag, ker jih pač nihče ni tudi mogel izdelati zaradi tega, ker se vedno vprašamo o virih financiranja in podobno. Danes se pogovarjamo samo o tem, da bo v naslednjih 2 do 3 letih
koncesionar dolžen izdelati te dokumente in na podlagi tega bo možno odpreti javno razpravo v okviru predpisanih procedur in v okviru te javne razprave in obravnave bodo lahko sodelovali vse nevladne organizacije, vse stranke v postopku, ki bojo izkazali svoj pravni interes, kakor tudi stranski udeleženci. V okviru teh javnih obravnav bo odgovorjeno na vsa strokovna vprašanja, ki se vam mora biti danes porajajo v zvezi s tem projektom. In na podlagi vsega tega skupaj bo padla odločitev projekt da ali projekt ne. Projekt da ali projekt ne bo padla z sprejetjem uredbe o državnem prostorskem načrtu. Po predhodnem okoljskem poročilu, po predhodni presoji vplivov na okolje. To je zelo pomembno poudariti, ker vas prosim, da nivo obdelave tega projekta, sicer je narejeni že kar nekaj dokumentov, ampak ne zadošča za pojasnilo razno raznih detajlov, ki se vam recimo porajajo, kolika bo kota podzemne vode po tem, ali pa govorimo o takih stvareh, ali pa kakšen bo vpliv tega objekta na to ali ono živalsko vrsto. Kar je zelo pomembno za občino Litija je to, da je ta projekt razdeljen na dva ločena dela odseka. Eden je odsek od Litije do Suha Dola oziroma do pregrade Doradeč, no, oziroma do pregrade Vrhovo. Drug del je pa tako imen litijski del, pa gor do Ježice oziroma še ljubljanski del. Meja teh delov je približno 2 km pod Litijskim mostom. To se pravi, to je nekje te, čeprav vem, te merne postaje Ponoviče, oziroma približno pri izlivu reke ali pa potoka reke v Savo. Da vemo, kje je meja. Do tam bo na nek način tudi vpliv zgorne vode hidroelektrarne Renke. Vse naprej gorvodno je predmet drugega državnega prostorskega načrta in tudi v koncesijski pogodbi sta oba državna prostorska načrta na nek način ločeno prikazovana, ker je verjetnost izgradnje spodnje veliko večji kot zgornega dela, kajti tam imamo Naturo območje za ribo Sulec, gospa Damič je verjetno tudi zaradi tega danes tu in še druge naravovarstvene okoliščine, ki bodo terjale povsem drugačno in izvedljivost tega projekta pod veliko večjim vprašanjem kot posodnega dela. Ampak preden ne gremo v postopek priprave vseh ustreznih strokovnih podlag, seveda tudi ne moremo o tem bistveno jasneje odgovoriti. Zdaj seveda za optimalno izgradnjo te verige je potrebno tudi to, da se dela iz lokalnega okolja in za lokalno okolje. Zato je predviden sedež selitve infrastrukturnega podjetja, ki bo načrtovalo umestitve infrastrukturnih projektov v Zasavje. To se pravi, ko bodo veriga spodnjih zaključena, jaz mislim, da bo to prej, kot pa se bo začelo v tem zasavskem delu graditi tudi, bo tudi sedež tega podjetja preseljen v Zasavje, kakor tudi ustanovljena organizacijska enota za gradnjo energetskega dela. Torej želim povedati, da bojo tu tudi določena delovna mesta in ena zadnja takšna gradnja predstavlja velik potencial nadaljnemu razvoju lokalnih skupnosti, tako v smislu gospodarstva, kot tudi razno raznih aktivnosti op in na vodi. Voda se približa ljudem na ta način in tudi ostale ureditve omogočajo kvalitetnejšo izrabo tega prostora. Zdaj, praviloma, kjer to prostor dopuščajo vse posod ob reki oziroma ob takovanem akumulacijskem jezeru, vzdrževalna pot, ker drugače ne gre, ki je lahko večnamenska, služi lahko tudi kolesarjenju in je cilj tudi povezati po kolesarski poti Ljubljano z Hrvaško mejo oziroma s celim Posavjem dol po tudi tem delu ob izven cest po teh večnamenskih poteh. Jaz upam, da se bo to tudi zgodilo, ker je to ena spet dodatna kakovost. Kar je še zelo pomembno, ali pa najbolj pomembno, je, da boste na tem občinskem svetu potrjevali tudi infrastrukturne ureditve, ki se nanašajo na vašo občino. To se pravi, gradnja dela projekta, ki se nanaša na infrastrukturo,
bo predmet programa infrastrukturnih ureditev, na katerega da soglasje občinski svet. Želim povedati, da ta projekt je in bo zamišljen kot sodelovanje, kot partnerski odnos z lokalnimi skupnostmi, zato da se seveda na eni strani država zagotavlja večji delež obnovljive energije, po drugi strani pa tudi lokalna skupnost pomembno pridobi pri razvojnih ureditvah. Toliko uvodoma, hvala lepa za to možnost in z veseljem odgovorim še na kakšno vprašanje. Hvala lepa gospodu županu za vabilo in za predstavitev. Tukaj nisem samo kot v vlogi nevladne organizacije, kar naš zavod sicer je, LUTRA, Inštitut za ohranjanje naravne dediščine, hkrati pa smo tudi strokovna organizacija, nevladne organizacije namreč niso samo društva, ampak so tudi zasebni inštituti in podobno. Sem pa doma iz Litije. Tole je hiša, kjer sem doma in kot vidite, danes ni več tako, to je sicer že slika stara, kar je nekaj 70 let, ampak danes je to takole. In se mi zdi, da je treba upozoriti, da tako slabo kot Litijska občina vzdržuje kulturno dediščino, ta hiša namreč to je, naj si kdo to prizna, da ne, upam, da bo pri naravni dediščini bolj pozorna, ker tu je zelo veliko za ohran, zelo veliko za zgubit, če nismo pozorni. To je reka, reka, naravna reka z ohranjenimi bregovi in s tem tudi ohranjenimi vsemi lastnostmi, ki jih naravna reka ima. In to je rečno korito z vodo. Zraven obvezno sodi obrečni prostor z vegetacijskim pasom, obrečne strukture z prodišči, zatoki, poplavni gozd, močvirja in širša poplavna ravnica, kamor se voda, kadar je je več in mi govorimo o poplavah, lahko tudi razlije. In seveda nepogrešljiv del, reka ni samo vodno telo, kakor pravi tale koncesijska pogodba, da bodo, da daje koncesijo koncesionarju za vodno telo, reka ni samo voda. Reka je tudi življenjski prostor, kjer živijo zelo številne živalske in rastlinske vrste in brez katerih ta reka ni ekosistem. Brez ekosistema pa mi nimamo pitne vode. Tako da to je vse zelo, zelo povezano, tesno povezano in soodvisno. Poznate ta ovinek? Verjetno ja, se ste domačini. To je še z druge strani, pa še z drugega kota. Ta isti ovinek, s katerim mestni muzej Litija na svojem plakatu, pred 4 dnevi sem ga dobila, vabi na predstavitev sobe litijskega turizma v mestnem muzeju Litija. Vidite, da je Sava zelo pomemben del Litije kot mesta. Litija je edino mesto, ki ga Sava deli na polovico in je pravzaprav nedeljivo mesto. Obe polovici spadata skupaj in Sava ju povezuje, ne pa razdeli. Tako da Sava je tukaj en zelo, zelo pomemben element, na katerega se seveda vežejo tudi turistična ponudba in druge take mehke dejavnosti gospodarstva. Ampak če za turistično ponudbo izkoriščamo Savo kot reko, kjer se lahko kopamo, kjer lahko pohajkujemo, opazujemo divje živali, ki tam živijo in tako naprej, potem to nekaj ne gre skupaj s temi načrti, ki jih je malo pred malo predstavil minister za okolje in prostor. Ekosistemske storitve reke so lahko tiste storitve, ki jih dobivamo samo v primeru, da je to res ekosistem ohranjen. To je oskrba s pitno vodo za ljudi in živali. Uravnavanje mikroklime, vemo, da če se sklicujemo na malo večji ekosistem, je to Amazonija. Brez Amazonije, take kot je, zato se borimo za ohranjanje njenih gozdov, ni klime na svetu in tudi v manjšem območju, na manjšem območju je to zelo pomemben klimatski dejavnik.
Potem uporabljamo to vodo za zalivanje, namakanje in tako naprej. Je tudi transportna pot in prehranski vir za ljudi, ki tam živijo. Seveda, v Valgazorjevih časih so iz Save nosili skoši podusti njemu kot neke vrste davek, ampak teh rib je bilo toliko, da se to sploh ni poznalo. Danes jih sploh ne opazimo več, ko malo je. Predvsem je pa reka življenjski prostor, habitat različnih rastlinskih, živalskih vrst in temu pravimo biodiverziteta. Je tudi prostor za športne, rekreativne, turistične dejavnosti, ki jih je malo prej mestni muzej predstavljal in družabni prostor. Jaz se spominjam, kako smo se tu družili, plavali, skakali v reko, drsali po zimi, se poleti kopali in poslušali pravljice, ki jih je pravila znana Litijanka. Kot prometni koridor, seveda po Savski dolini teče železnica in ob njej tudi cesta. Vedno so se izkoriščale rečne poti za povezovanje mest, skratka za prometnice. In dokler ni prišla tale južna železnica, je bila tudi Sava prometni koridor zelo pomemben za trgovanje. Za športne dejavnosti. In to je seveda nekdani družabni prostor, tule je čist malo ostalo, ker se je voda že dvigala, ampak vendar te sipine, starejši Litijani se boste spomnili, da smo se družili na spinah vse poletje in ni bilo treba sploh na morje. To bi se lahko ponovilo oziroma ohranilo, če bi seveda pravilno ravnali za reko. In kaj je biodiverziteta? Vse naše žive vrste in njihova soodvisnost. Seveda gre tu za celo paleto, ki jih zelo ni časa naštevati, ampak z veseljem bi vam enkrat predstavljal ta živi svet vaše in naše reke. In ljudje smo povezani s to biodiverziteto tako, da bolj ne moramo biti. Odvisni smo od nje, daje nam hrano, daje nam obleko, zdravila, vse, kar si lahko predstavljamo v življenjskih dobrinah, nam daje prav raznovrstnost živih biti. Če tega ne bi bilo, tudi naše življenje ne bi bilo mogoče. In tole je definicija, ki jo je Evropska komisija v letu 2010, koliko je bilo leto biodiverzitete, poslala med ljudi. Seveda pa te biodiverzitete nikakor ne moramo ohraniti, če je življenjski prostor razdrobljen, če populacije niso povezane. Tukaj ne gre samo za sulca, kot ste prej rekli. Sulc je ena od teh Natura 2000 vrst rib, zelo pomembna. Na Balkanu imamo najpomembnejše in prav v Savi najpomembnejše središče te sulčeve populacije. Ampak ne gre samo za sulca, sulc mora nekaj jesti, torej gre tudi za njegov plen, to je plenilska riba, za plenske vrste, tudi te morajo najti svoj življenjski prostor. Tu imamo vidro, ki je naša organizacija posebej zavezana, ampak ravno zato, ker je na vrhu tega prehranskega spleta in če imamo prostor za te plenilce, če lahko tam živijo, uspevajo, je prostor seveda tudi za njihov plenski asortiman, reki, ki je popolnoma pregrajena in ne omogoča prehoda vodnim organizmom, tako življenje ni več mogoče. Še drug primer. Takole izgledajo potem brežine, ko so enkrat hidroelektrarne narejene. In načrti so približno takšni. Ta koncesijska pogodba in sporazum, ko sem jaz prebrala, ne vsebuje še niti števila, a ne, hidroelektrarn, niti natančne pozicije, ampak vendar je to že narejeno. Že vsaj 10 let se ve, kje bodo te hidroelektrarne, kje so načrtovane, lahko se bo malenkost kaj premika, kakšna bo morda izpadla, ampak v načrtu je takole. In to ni več reka. To je samo še veliga jezer, z vse slabšo kakovostjo vode. In v taki vodi seveda ti organizmi, ki danes živijo v Savi, ne morajo več preživeti.
Zdaj se bo seveda treba odločiti, ali bomo vse to žrtvovali za teh nekaj procentov, če se ne motim, 4 od vse slovenske energije. Cela Savska verija. Ali bo to, to je primer ene elektrarne, ki je zdržna, tako da. In to so pravzaprav razlogi, zakaj Savske elektrarne. Bomo še nadaljevali ob javni razpravi. Prav. Ja, se vam zahvaljujem, gospa Adamič. Zdaj pridem, odpiramo razpravo. Mi dovolite samo par besed tudi z moje strani, potem bom odprl razpravo. Glejte, mineva približno 15-16 let od začetka postopkov za, se pravi, podpis te koncesijske pogodbe oziroma samega sporazuma. Izjemno veliko stvari se je v tem času odvijalo in tudi preigravalo. V tem času je bilo zelo veliko že odprtih razprav. Vendar, naj ponovno ponovim sledeče, tisto, kar sem povedal že uvodoma. Podpis koncesijske pogodbe in pa samega sporazuma še ne pomeni, da se bodo hidroelektrarne zgradile. Pomeni pa osnovo, da se pripravijo strokovne podlage za, se pravi, možnost izgradnje hidroelektrarne na srednji Savi. Logično je, da teh strokovnih podlag ne bo naredila sama država, ker nima nikoli tega denarja. Je zato nekdo, ki je zainteresiran za to investicijo, nujno potrebno, da to pripravi. Zdaj pa, glejte, sama koncesijska pogodba in tudi sporazum slonita prav na teh tudi odprtih vprašanjih in dilemah, ki jih je tudi predstavila gospa Marjana Henningsfeld Adamič. Na vprašanju Litije, na vprašanju tudi rečnega habitata, pa če gremo še gor do Ježice, na vodnega potencijala pri Ježicah. Drugo je pa vprašanje osrednje Savskega kanjona, ki sega, tako kot je gospod minister povedal, do izliva reke Reke oziroma kote grada Ponovič. Se pravi, dva diametralna dela na tem delu srednje Save. In državni prostorski načrt se bi najprej pričel delati prav za ta del, se pravi, do kote gradu Ponoviče. Ne dotika se mesta Litije v prvi fazi. Strinjam se, da z drugo fazo je veliko, veliko odprtih vprašanj. Zato smo tudi na kolegiju se dogovorili, da bomo imenovali danes imenovanje strateškega sveta, zastopanega tako z politike, gospodarstva in tudi nevladnega sektorja. Občinski svet v občini Litija je edini občinski svet vseh petih občin, ki je že v današnjo razpravo vključil predstavnike nevladnega sektorja. Nobena druga občina jih ni vključila. Tok, mimo grede. Ne? Kar, in druga, no, lahko tudi, pa tudi prav je, če jih bo tudi v Zagorju prisoten nevladni sektor, zagotovo. Sam do zdaj, kar je bilo potekalo občinskih svetov, imam takšno informacijo in se zavedamo tega vprašanja. Ne strinjam pa se, da bi a priori v tej fazi zavrnili sploh možnost, da do tega projekta pridemo. Lejte, jaz bom vam povedal čisto odkrito. Litija je naredila že v svoji zgodovini veliko felerjev. Najprej vemo s tako imenovano cestno afero, ker smo že kar nekaj izgubili, pa smo k sreč potem strnili moči, levi in desni, da smo še nekaj v države dobili. Potem sem bil priča linču pri medgeneracijskem središču Šmelc, kar nam je država pokazala vrata. Vsi so rekli, da ne odstopim. Tudi gospa Kaja Agreš Mlakar. Na začetku. Ne? Kaj bi bilo tam na drugem bregu reke Save potem?
Danes stečajni postopek. Ne? Sej, igra je bila druga, ne? Dobiti grešnega kozla. Zdaj smo pred zelo pomembno nasledno prelomnico. Ali bomo hoteli, da pripravimo ustrezne podlage in na njih se odločili najprej za prvo fazo, za drugo naredili zagotovo izjemne napore, da preverimo in tudi na izkušnjah prve faze, kakšne so sploh možnosti, ne, za možnost umeščanja hidroelektraren. Hkrati pa razrešili v tem vprašanju odprta vprašanja protipoplavnih ukrepov na spodnjem delu občine, ali pa vprašanje v Hotiču, ali lahko kdaj umestimo mi glavno cestno povezavo na poplavno območje. Doslej smo vedno bili tarča vrat, ki so se zaleputnila v Ljubljani, da v poplavno območje sploh ne moramo prideti. Jaz mislim, da imamo Litijanke in Litijani pravico, da enkrat končno od države zahtevamo, da nam to strokovno presojo naredi in da s tem odpremo in odpravimo odprta vprašanja. Te priložnosti ne smemo nikoli zamuditi. Zato vas pozivam, da danes, spoštovane svetnice in svetniki, razumite in prisluhnite temu razumskemu klicu. Lidija ima priložnost, pa ne v tem trenutku priložnost, zato da zgradimo hidroelektrarne, ampak zato, da končno umestimo v naš prostor tisto, kar želimo umestiti. In ne, da na naš račun država poskuša mnogo projektov, ki jih je, preusmerjati drugam. Zato predlagam, da se po razpravi sprejmejo vsi trije predlagani sklepi, ki smo jih danes še dopolnili. Prvi govori, da občinski svet se je seznanil in sprejme sporazum o ureditvi načina izvajanja koncesije za rabo vode za proizvodnjo električne energije na delih vodnega telesa reke Save od Ježice do Suhadola skupaj z naborom projektov hidroelektrarne Srednja Sava in koncesijsko pogodbo za rabo vode za proizvodnjo električne energije na delih vodnega telesa reke Save od Ježice do Suhadola. Ter drugi del tega sklepa, občinski svet, se seznani in sprejme tudi dogovor med ministrom za okolje in prostor in občine, da se bo koncesija razdelila med državo in občino Laško ter občinami Zasavske regije, vključno z občino, ki je v razmerju 30-70, glede na dejstvo, da je Zasavska regija razvrščena med manj razvite regije, z dogovorjeno razdelitvijo koncesnine bo dopolnjena obstoječa uredba koncesije za rabo vode za proizvodnjo električne energije na delu vodnega telesa reke Save od Ježice do Suhadola. Drugi sklep. Občinski svet občine tja sprejme predlog, da vse politične stranke, ki so zastopene v kolegiju občinskega sveta, tvorijo strateški svet za izgradnjo hidroelektrarne na Srednji Savi prva faza in za preučitev možnosti izgradnje hidroelektrarne na Srednji Savi druga faza, ki ga župan dopolni še s predstavniki gospodarstva in pa nevladnih organizacij. In tretji sklep, občinski svet občine Tija sprejme predlog, da bo občina Tija vključno strateškim svetom za izgradnjo hidroelektrarne na Srednji Savi prva faza in za preučitev možnosti izgradnje hidroelektrarne na Srednji Savi druga faza organizirala javno razpravo s soočenjem vseh mnenj glede na gradnje hidroelektrarne na Srednji Savi v mesecu dni po podpisu koncesijske pogodbe. Zato, da temeljito začnemo samo debato. In še eno zadevo moram, preden bom predal vam, spoštovane svetnice in svetniki, opozoriti. Oba dva dokumenta govorita o takovanem načelu soglasja med partnerji v celej fazi postopka, ker je še toliko nedorečenosti. In to se mi zdi zelo pomemben dogovor, da smo vsi partnerji v teh dokumentih odvisni eno od drugega in da je to naš skupni projekt. Toliko. Zdaj predajem besedo najprej poročevalcem. Glede na obsežnost teme in glede na 37. člen poslovnika občinskega sveta, predlagam, da se odpravi časovno omejitev razprave. Hvala lepa. Jaz mislim, da je 10 minut na svetnika več kot dovolj, lejte. Tako da tukaj pa res ne vidim potrebe po tej dodatni omejitvi.
Odpiramo razpravo. Lepo pozdravljeni, hvala za besedo. Jaz je naravno 10 minut, čeprav mogoče bi bilo smiselno, da ste ga bolj podrobno ali pa tudi ne, to je stvar percepcije posameznika. Jaz vam kar delo odločno povem, spoštovani prisotni, jaz ne podpiram gradnjo hidroelektrarne na srednji Savi, še posebej na naši Savi. To danes, čez en mesec, upam, da bo organizirana javna predstavitev, ali pa čez 2 let konc mandata, ali pa čez 10 let. Ne podpiram. Kot Litjan, vem, da se bo to, kaj to pomeni. Kljub temu je danes poročevalec, gospod minister, župan, zelo se truta in nam hoče da povedati, da se danes ne odloča tem. Verjetno res ne, jaz sem oba dokumenta prebral, čeprav sta težko zabrati in noter piše res marsikaj, tudi veliko varovalk je, se strinjam, tudi piše na koncu, kaj naj bi Litija dobila, se zelo strinjam, ampak ko nam vse to navago, in pa to, kaj bomo mi izgubili, da ne govorim tem, da se to kreše z strategijo turizma, ki jo sprejemamo, ali smo jo sprejeli v Litiji, kjer je Sava poleg rudnika Sitarjevc edina stvar, ki lahko razvijamo turizem, se nekako ne gre skupaj. Ta gradnja, kadarkoli že bo, bo Savo spremenila detaljno. Sava ne bo več čista, niti ne bo več naravne biotske raznolikosti, niti ne bo teh živali več noter, ki so zdaj celo videre prišle pa te stvari, ampak to je najmanj pomembno. Jaz tudi ta sporazum in ta koncesijo ne bom podprl, ker to je začetek. Jaz vem, da se bomo še o tem pogovarjali in mogoče kregali ali pa mogoče, ne vem, upam, da bojo povabili tudi vsi tisti neposredno živeči ob Savi, ki imajo največji interes in da bo ta razprava čez mesec res, da bo imeli možnost, da bojo seznanjeni. Jaz sem sicer dobil za danes 4 klice, verjetno še kdo drug, ne? Ne da je Bože, ampak te ljudje ne vedo, kaj država nam obljubila, ne ve drugo plat, jaz sem sicer poskušal povedati, ampak vseeno, ko dam na vago eno in drugo stvar, kot Litijan, to ne morem podpreti. Zato tudi ta dva dokumenta, mislim, ne bom podprl. Ker se moramo zavedati, da se to, kot ste pravilno gotovili, župan, ena najbolj pomembnih odločitev, ki pa bo enkrat zaživela. Hotel sem veliko več povedati, imam tudi napisano, ampak glede na to, da v začetku je bilo povedano, da to naj ne bi bilo izgradna, se ne bom spuščal, zakaj moramo Savo zaščititi, zakaj moramo zavarovati, zakaj moramo ščititi to našo Savo, na koncu koncu je ta mesto Litija oziroma Litija nastala v prazgodovini zaradi reke Save, med drugim. In tako naprej. Skratka, jaz upam, da bote to razpravo čez mesec res organizirali, kjer bomo tudi tisti, ki nismo zagovorniki teh hidroelektrarn, imeli možnost povedati, predvsem pa, da bojo vsi seznanjeni ljudi v občini, predvsem pa ljudje, ki živijo ob reki Savi. Tako da, kot sem sam rekel, ne podpiram izgradnje, čeprav se danes naj ne bi govorilo o gradnji, ampak samo v začetku in nekako priprava na te gradnje, ki naj bi bila nekoč. Hvala. Besedo, lepo pozdravljeni vsi skupaj. Tudi jaz bi rada veliko povedala, ampak ne vem, če bom lahko, ker prvo bi rada povedala, jaz sem otrok Save. In kolikor vas vidim, tlejle veliko je otrok Save tukaj v Litiji. In jaz želim, da Sava taka tudi ostane, ker vem, da hidroelektrarne posegajo v prostor zelo burno. In nobena voda več ne ostane in na obrežju ne ostanejo isto, kjer so delali hidroelektrarne. Pogledala sem film od gospoda Rozmana, Balkan Rivers, to je dokumentarni film o rekah. To so, vam ne moram povedati, ogromni mastodonti, ki se urinajo v okolje in v naravo in narava in ni več ista. Zdaj, tukaj smo slišali dve stališči. Eno je povedala stroka, ki izhaja iz narave in naravo imam rada in želim, da pač jo čuvamo in varujemo. Drugo je pa povedala politika, ki pa vemo, da gre skupaj z roko v roki s kapitalom. Kapital pa vemo, da ga zanima samo dobiček, ne narava. Do sedaj se je izkazalo, da je zelo mar
kapitalu za naravo. To vidimo, koliko imamo uničen svet. To niso naredili naravovarstveniki, ampak kapital. Imam eno vprašanje za gospoda ministra. In sicer, kolikor sem jaz bila seznanjena, brala sem, da se bo delala jedrska elektrarna, ki bo imela dvakrat večjo zmogljivost, kot jo ima zdaj ta v Krškem, pa me zanima, koliko je tukaj na tem in zakaj potem potrebujemo uničiti Savo v osrednjem delu Slovenije, ki je prekrasna. Mesto Litija je eno izmed v Zasavju edino mesto, ne eno redkih edino, kjer Sava deli mesto na dva bregova. Ni to v Zagorju, ni v Trbovljah, ni v Hrastniku. Lažje se je njim odločiti, ker imajo mesta odmaknjena. Naše mesto pa je povezano s Savo. Poglejte si tole sliko. Občina se zelo pohvali s to sliko in je čudovita, prekrasna. Še z letala jo slikajo. Kdo mi garantira, da bo ostalo tako enako? A vi, gospod minister? Da se bo to začelo delati vprašanje, če boste vi sploh še tam. Tega se bojim. Potem je druga slika, ki sem si jo sprintala. Naša Sava je res čudovita. Potem sem imela sprintano še eno sliko iz Konja, kjer se prekrasno vidi na spodnji Log. Tudi tam je postavljena ena lokacija. Morate vedeti, da z umestitvijo hidroelektrarne bo naša Sava zgubila svoj pomen. Da o habitatih in teh stvarih ne govorim, to je povedala gospa, mene skrbi vse ostalo. Poglejte, kaj bomo zapustili našim otrokom? Mi smo se rodili v čisto okolje in čisto Savo, kopali smo se v njo. Jaz sem se v Savi naučila plavati, pa še verjetno marsikdo izmed vas. Umazali smo jo že toliko, da se več ne moremo kopati v njej. Kaj bomo pa zdaj zapustili? Ogromno sprohajalnih poti, kolesarsko pot, ki nam jo obljubljajo, zraven smrdeče Save, ki bo v njej noter mul. Kdo ga bo odvažal? To so pereče probleme in pereče stvari. Nisem za. Hvala. Ne. Hidroelektrarno. Ja, jaz se najprej opravičujem, ker bom najbrž med govorjenjem vratala malo zadihana, ker imam astmo in težko govorim pod masko. Šokirana in zgrožena sem nad lahkotnostjo sprejemanja te koncesijske pogodbe in sporazuma o sodelovanju občin pri gradnji hidroelektrarn. Se zavedate, da bodo v primeru realizacije gradenj hidroelektrarn na Savi vaši potomci se bodo izogibali smrdljivim betonskim brežinam, namesto da bi se na čudovitih savskih sipinah učili metati žabice v reko, tako kot smo to lahko počeli mi. Ste prebrali kakšno strokovno mnenje, ki se ne strinja z gradnjo hidroelektrarn? Naprimer mnenje dr. Tomana, rednega profesorja za ekologijo in varstvo celinskih voda na biotehnični fakulteti o vplivih podrečnih sistemov na podtalnico. Ste seznanjeni s čudovitim filmom Nedotekljive in aktivističnimi akcijami Balkan River Defense pod vodstvom biologa in olimpica Roka Rozmana? Poznate mogoče mnenja dr. Snoja, dr. Gogala, dr. Koselja, dr. Trontla, docent dr. Fišerja in ne nazadnje Litijana dr. Jogana? Vsi našteti in številni drugi so med podpisniki poziva za ohranjanje reke Save brez hidroelektrarn objavljenega decembra 2019. Koliko časa ste posvetili prebiranju gradiv, strokovnih študij, da lahko suvereno sprejmete današnjo odločitev? Če niste vsaj preleteli zapisov in tega poziva, na kakšni podlagi boste danes sprejeli odločitev, ki bo spremenila najlepši del naše občine v betonsko grozoto? Boste svoj glas oblikovali le v slepi veri v župana in ministra? Postopek sprejemanja sporazuma o izvajanju koncesije in dogovora med MOP in občinami je napačen in celo zelo sporen.
Predlagatelji želimo, da najprej sprejmemo predlagane dokumente in jih šele na to damo v javno razpravo. Celovita presoja vplivov na okolje ni bila nikoli opravljena. Spretno so se izognili javnemu razpisu za podelitev koncesije. V postopke niso vključili strokovne in laične javnosti. V bližnji preteklosti so se že dogajale ogromne napake pri energetskih projektih, zaradi prehitrih odločitev in velikega vpliva lobijev. Vsi poznamo grozljive zgodbe o Tešu, v Litiji pa nas že nekaj let spremlja nesrečna kotlovnica pri športni dvorani. Napake zaradi prenaglih odločitev in hlastanja po nekih abstraktnih dobičkih. V dokumentih, ki so v današnjem gradivu, ni govora le o hidroelektrarni na Srednji Savi, ampak tudi o hidroelektrarnah na celotnem litijskem in ljubljanskem območju. Izdaja se bianko ček za hidroelektrarne v naši občini. Ali se zavedate, da se v primeru sprejetja teh dokumentov skoraj da odrečemo možnosti soodločanja o številu in lokaciji preostalih hidroelektrarn na Srednji Savi in to prav tistih, ki so planirane na območju mesta Litije? Koncesija in sporazum se podpisujeta za celotni pas reke Save, od Ježice do Suhadola. Dodatne lokacije hidroelektrarn bodo na tole predmet aneksov k tej pogodbi. Vlada, ministrstvo in koncesionar vas lovijo na politične bombončke. Ureditev kolesarskih in sprehajalnih poti, povečanje razvoja turizma, športa in rekreacije ob reki, ureditev cest, križišč, ureditev ribjih stez, dostop do brežin in vode, protipoplavna zaščita. Vse to je mogoče že sedaj, brez dodatnega uničevanja okolja in brez gradnje hidroelektrarn. In blizu imamo praktični primer, kako vsi ti politični bombončki potem izgledajo v praksi. Ste kdaj že obiskali turistično-rekreativni biser ob Savi med H.E. Vrhovo in H.E. Blanca? Sava je žalostno ujeta v beton, sprehajalne poti so prazne, ker reka smrdi. Populacija komarjev je povečana, ni kopavcev, ni čolnarjev, ni rečnega turizma. Reka je motna zaradi strupenega mulja. In na kakšen način bi dobili vse te politične bombončke? To si lahko preberete v 9. in 10. členu sporazuma. 10. člen se konča takole. Financiranje in morebitno izvedbo ter vzdrževanje v tem primeru zagotovi lokalna skupnost v svojem imenu in na svoj račun. Veriga akumulacijskih jezer pomeni tudi akumulacijo nevarnih snovi, za katero v naravnem stanju poskrbi reka sama s svojim podrečnim čistilnim ekosistemom. V primeru izgradnje verige hidroelektrarn na Srednji Savi bodo ogroženi viri pitne vode, kar bo prizadelo velik del prebivalstva Ljubljane, Ljubljanske kotline, Zasavja in Posavja. Dokumenti, ki so pred nami, omenjajo tudi ureditev deponi za odlaganje mulja. Ker jezovi ustavijo naravno pot reke, se za njimi nabira mul. Tega je potrebno redno odstranjevati iz rečnega dna. Mul spada med nevarne odpadke, saj vsebuje veliko koncentracijo težkih kovin. Ste se že vprašali, kam bi lahko v Litiji umestili deponijo za odlaganje s težkimi kovinami kontaminiranega mulja? Pri hidroelektrarnah je obnovljiva le voda, ne pa rečni sistem kot celota. Že stotine ton betona, ki so potrebni za izgradnjo hidroelektrarne, ima prevelik oglični odtis, da bi bile hidroelektrarne lahko zelene. Slovenska energetska politika ni zelena. Podrejena je močnim gradbenim lobijem. Zakaj ni govora o razvoju geotermalne energije? Zakaj se ne vlaga v razvoj hranilnikov energije? Največji porabnik elektrike v Sloveniji je industrija. In namesto, da bi jih država spodbujala k varčni rabi, jim rajši daje elektriko po bolj ugodni ceni. Kje je tukaj zdrava kmečka pamet? Imamo kar nekaj obstoječih hidroelektrarn, ki so potrebne temeljite obnove. Tukaj lahko začnemo. Obnovimo jih in naj obratujejo 24 ur na dan. Količina proizvedene energije v Sloveniji ni enaka količini prodane energije, kar pomeni, da danes v Sloveniji proizvedeno energijo raje uničimo, kot da bi jo dali solidarnostno v omrežje in na trg. Proizvodnja elektrike je biznis, grd kapitalističen biznis. Pomankanje električne energije pa pesek v oči. Mnogo je poti za resnično trajnostno pridobivanje električne energije in v bližnji prihodnosti jih bo še več.
Za pridobivanje elektrike lahko kadarkoli v prihodnosti iščemo alternativne rešitve z najmanjšim možnim vplivom na okolje. Ko pa enkrat posežemo v naravo in uničimo reko, poti nazaj ni nikoli. Danes ima prav vsak od vas svojo najljubšo sprehajalno pot ob Savi. Letos med poletjem so bile vse sipine v bližini mesta polne mladine, družin z otroki, ki so začeli na novo spoznavati lepote naše okolice. Redko katero mesto ima tako lepe plaže kot Litija. In ja, že nekaj let se lahko v Savi spet kopamo. Srečna sem vsakič, ko med zaspano vožnjo iz Ljubljane na Savi opazim kak čoln. Vesela sem bila tudi nekaj dni nazaj, ko mi je Ati Ribič poslal posnetek 150-centimetrskega zaščitenega sulca, ki plava pod Litijskim mostom. Rada imam sipine, rada imam prodnike, rada imam Savo. Ohranitev narave je temeljni del boja za enakopravno družbo, v kateri bomo vsi lahko živeli dostojno življenje. Save ne damo, Save ne jezimo. Hvala lepa, gospe Kaja Agreš Mlakar. Potem bi pa sam še predstavila spremembo sklepov, ki jih predlagam, in sicer. V prvem sklepu predlagam, da se črta besedice in sprejme, to pomeni občinski svet občina Litija se seznani s sporazumom in tako dalje. V drugem odstavku prvega sklepa enako, občinski svet se seznani z dogovorom med ministrstvom za okolje in prostor in tako dalje. Sprememba drugega sklepa, ki jo predlagam, je, da se strateški svet preimenuje v strateški svet za proučitev smiselnosti izgradnje hidroelektrarn na srednji Savi ter njenih vplivov na okolje, ki ga župan dopolni še s predstavniki gospodarstva, strokovnjakov različnih strok in nevladnih organizacij. In tretji sklep, ki ga predlagam, sprememba tretjega sklepa, občinski svet občina Litija sprejme predlog, da bo občina Litija vključno s strateškim svetom za preučitev smiselnosti gradnje hidroelektrarn na srednji Savi ter njenih vplivov na okolje, organizirala javno razpravo s soočanjem vseh mnenj glede gradnje hidroelektrarn na srednji Savi vsaj mesec dni pred podpisom sporazuma in koncesije. Lepo pozdravljeni. Gospod župan, hvala za besedo. Lepo pozdravljen tudi gospod minister. Moram reči, da sem kar malo žalosten, ko poslušam razpravo kolegic in kolegov. Sem med starejšimi tu v tej dvorani, imam ne nazadnje tudi 40 let delovne dobe, od tega pretežni del v gospodarstvu in vem, kako trd je kruh. Zato je moje razmišljanje in mnenje malo drugačno. Gospod minister je zelo jasno in čitljivo podal strokovno svojo obrazložitev, ravno tako tudi gospod župan. In spuščamo se že, ali pa moji predhodniki se že spuščate v probleme, kako se bodo reševali, ko jih sploh še ni pričela obdelovati stroka. Razumeti je, da ni izdelanih še nobenih strokovnih podlag. In ko bodo pač izdelane strokovne podlage, bo potem možno ugotoviti, ali se projektu pristopi ali pa se ne pristopi. Slišali smo, kolikšno časovno obdobje je minilo, ko se ni nič premaknilo. In seveda tukaj gre zahvala, da rečem, tistim akterjem, ki so ta projekt spodbudili, pa naj si bo to ministrstvo in pa seveda verjetno tudi župan, pa ne samo litijski župan, tudi zasavski župani. Bojim se, če bomo v osnovi takole pričeli razpravljati, poznate tisti rek, psi so lajali, karavana gre naprej. Bo Litijo obšel en velik projekt. Jaz nisem dolgo obdobje svetnik v občinskem svetu, jaz sem 6. leto. Vendar je ta točka tega dnevnega reda, ki je danes pred nami, za mene ključnega pomena in najbolj pomembna v mojem kratkem obdobju kot svetnika. In zato podpiram vse nadaljne aktivnosti,
da se speljajo in da se ugotovi in naj pove stroka. Stroka naj pove, potem pa politika pač tudi svoje mnenje dala, kar se tiče teh projektov. Ne nazadnje je potrebno vedeti tudi to, da je podpisnik koncesijske pogodbe, ne občina Litija, ampak koncedent kot, oziroma koncesionar kot Republika Slovenija in pa kot koncedent, koncesionar, pardon, holding Slovenske elektrarne. Tako da občina Litija ne podpisuje koncesije. Ampak mi sprejemamo danes samo informacijo o možnosti in seveda o tem bodo javne obravnave, ki morajo biti in odločitve se bodo potem sprejemale v kasnejših obdobjih na podlagi strokovnih podlag. In takrat bomo imeli možnost vplivati ali pa, da rečem, tudi dati umestne pripombe, dobronamerne, da bi do realizacije tega projekta prišlo. In še enkrat, projekt podpiram in zavedajte se, da je to v moji 63-letni zgodovini, toliko sem star, da je to za mene najpomembnejši projekt, da rečem, Litija takega projekta še ni imela in če bo zgubila ta projekt, se bojim, da ga tudi nikoli več ne bo imela možnosti pridobiti. In zato se moramo tudi vprašati in pretehtati pozitivne in negativne lastnosti tega projekta in nosi tudi posledice, negativne posledice in odgovornosti za kasnejše rodove, ki bodo pač prišli za nami in ki bodo lahko rekli ali pa nam očitali, toliko in toliko ste zamudili in toliko ste zgubili, ko ste bili na pač politični poziciji in ste nam vzeli, ne vem, toliko in toliko proračunskega denarja za vsako letno obdobje. Hvala lepa. Hvala lepa za razpravo svetniku gospodu Rudiju Kozlevčarju. Hvala za besedo. Jaz moram reči, da sem malo zmeden glede te točke, ne, ker enostavno o nečem se odločamo. Danes smo ugotovili, da praktično se ne odločamo o tem, da se bo karkoli gradilo, da se zgolj odločamo o tem, da se bo stvar dala v neko širšo obravnavo. Ampak vseeno me zanima, ne, na nekem občinskem nivoju mislim, da bi vseeno se lahko stvari lotili malo drugače. Ne. Zdaj, tik pred zdajci smo dobili nek material, neke sezname, kaj smo se lahko dejansko pogledali iz tega, zdaj, kaj lahko kdo iz tega sklepa, je drugo vprašanje. Ampak pogrešal sem vsej neko simulacijo, ne vem, grafično, vizualno, kakorkoli, da bi si lahko sploh predstavljali, v kakšnem projektu gre, kje bo to stalo. Tudi konec koncev neko širšo uravnavo z, mislim, diskusijo z lokalno skupnostjo. Vse to konec koncev bi lahko naredili, ne glede na kakršenkoli sklep, kogarkoli. To bi na občinskem nivoju bilo vsekakor možno storiti že prej. To se pravi, da bi dejansko neko širšo lokalno skupnost vključili, da bi že neka debata na to temo tekla, da bi konec koncev tudi mi svetniki bili malo bolj obveščeni o celotnem projektu, zdaj pa je to dejansko vse vračali meni nekaj na vrat na nos in ni glih dober občutek, da sprejemaš nekaj, o čemer boš pol še le razpravljal. Sploh se mi tu poraja vprašanje, ali nima že deloma zvezanih rok, ne vem. Dokaj čuden pristop, bom rekel, k tej točki danes in mi ne daje dobrega občutka. Zdaj, drugo, kar je, ne vem, bi gospoda ministra vprašal, kak je pa z drugimi temi hidroelektrarnami na drugih rekah v Sloveniji. Vem, da smo bili neki načrti tudi na reki Muri, kak daleč potekajo te stvari oziroma kje, na katerem delu so ti projekti. Pa drugo, kar me zanima, kako je pa s projekcijami, recimo s pripravo prostorskih načrtov za kakšne druge vire energije, ne vem, recimo sonce in veter, kje se tu najde Slovenija, kje dejansko tu iščemo neko alternativo, mogoče alternativo napram hidroelektrarnem, da recimo v kasnejših postopkih dejansko ugotovimo, da se hidroelektrarne na Savi sploh ne bojo gradile več, kakšne so tendence po drugih virih energije oziroma kakšne so alternative na tem področju. Hvala.
Zdaj ne vem, verjetno se splača, gospod minister, da se delajo takšne elektrarne, ki bojo imele 30 MW, 25-30 MW moči po Savi, pa ogromno dela. Ogromno zalednih vod je treba reševati, ogromno zaledja, veliko stvari, to ni tako pocen stvar. In bi se navezal na vprašanje, ki ga je kolegica postavila že prej, ne, zakaj teh stvari ne rešujemo z drugačnimi viri energije, kot so nuklearne ali druge elektrarne. Sam mogoče delam, živim in delam najbližje reki od vseh nas. Res smo velikrat trepetali zaradi poplav, smo imeli velikrat težave s poplavom, res smo se pa tudi v Savi naučili plavati. Zadeva je, kar se mene tiče, jaz bom podprl ta štart teh prizadevanj za izgradnjo teh elektrarn, ampak v bodoče gorvodno odlitije ne bom nikoli podpiral zadeve. Gorvodno odlitije nikoli. Dolvodno proti Zagorju, Trbovljam, ne jih imajo, če jih želijo imeti, ampak v Trbovlje se v mesto z avtobusom peleš. V Litijo imamo pa tukile. V Hrastniku se peleš z avtobusom v mesto. V Zagorju se peleš z avtobusom v mesto. To ni nobene primerjave z nami. Pri nas je tukaj čist druga zgodba. Mi želimo imeti lepo Litijo. Mi želimo tudi sodelovati z ministrstvom, z državo. Zakaj pa ne? Ponudili so roko in zato bom tudi podprl to, dajmo to roko tudi sprejeti in se dajmo začeti pogovarjati. Vemo, da mi zaradi teh elektrarn nimamo ceste proti Ljubljani, ker je kar naprej problem tam gor v Hotiču. Dajmo te zadeve rešiti, ne a priori, kar zapirati stvari. Tudi jaz sem starejši, tako kot je rekel Rudi. Zunaj so stali sami mladi ljudje. Jaz jim ne bom nasprotoval. Za njih je to, kar se bojo odločili, ko bojo pač imeli. Življenje pred njimi. In ker mi je čas potekel, bi samo rekel, bodimo pametni, začnimo se pogovarjati. Najslabše, če se začnemo grdo gledati, potem ne bomo nikoli nič naredili. Zaenkrat bom to stvar podprl, ampak še enkrat gorvodno nikoli. Hvala. Lep pozdrav vsem. Jaz bom rekla, da se močno strinjam to, kar je moj predhodnik, Bojan Železnik. Se pa bom tudi v bistvu opredelila za ta, v bistvu bom podprla. Ker v bistvu, kaj bi rada povedala, to, da gornji del, v bistvu ta, kjer se zdaj sploh ni nikje, nisem ni omenjena, ampak je, se pravi, od Litije proti Šentjakobu oziroma še naprej, je ta del, kjer v bistvu že 30 let, lahko rečem, se v Hotiču pogovarjamo o obvoznici. In vedno je problem, ker ni rešeno to, kaj bo z elektranima, a bodo, ali ne bodo, a bo jaz, ali ne bo jaz, kaj bo, kaj ne bo. In zadeve se ne premaknejo ravno iz tega stališča. Tako da bi jaz, gospoda ministra, rada tudi ta odgovor, kaj je mišljeno, vse mislim okvirno za ta gornji del od Litije proti Šentjakobu. Drugače pa se pravim, nisem absolutno tudi jaz ne za te elektrane, ki so od Litije proti Šentjakobu. Drugače pa mislim, bom podprla. Hvala. Lep pozdrav. Nobenih osebnih preprek nimam za današnjo točko, da je ne bi sprejeli in se začeli pogovarjati tist, o čemer smo se že pred 16 leti, da država na srednjem delu načrtuje izgradnjo hidroelektrarn. Za naš del naše občine je ta projekt, ki bo, upam, z mnogimi raziskavami in mnogimi javnimi debatami, če bo sklenjen, je pomemben zato, da se regulira
protipoplavna zaščita v našem delu in tudi hkrati urejanje hudourniških potokov in zalednih vod, ki ogrožajo tako krajevno skupnost Sava in krajevno skupnost Spodnji Log. In je prav, da se začnemo o tem pogovarjati, čeprav se hkrati zavedam, da pa je vsak poseganje v prostor jemanje nekomu, ki bo prišel za mano. Hvala. Lep pozdrav, svetnice, svetniki, vsi gosti, ki ste tukaj, ki je sosed moj Rudi prišel tlele gor, pa je rekel, da je en najstarejših v občinskem svetu. Sem rekel, ja, res je med starejšimi, ko poslušam druge razprave, pa ugotavljam, da sem jaz tudi zgledate star. Ker bil sem udeleženec razprave o gradnji hidroelektrarne v Kresnicah, kjer smo imeli javno razgrnitev, in poslušal stvari, ki so bile v planu, ki so potem kar potihnile, sicer so objavljene. In moram reči, da ko sem poslušal razpravo v elektrarni, ko so mi predstavili, da bo v Kresnicah voda na jezu padla 8 metrov globoko, sem pogledal dol proti Savi. Trenutna struga, ko se dvigne za 2-3 metre, plava cel polje. Ko se dvigne za 5 metrov, plavajo cele Kresnice. Pa so mi pa rekli, ja, ko bo pa jaz, bo šlo pa 8 metrov gor. Ta zadeva je bila kar taka kritična, ker sem tudi krajane, takrat sem rekel, tole bo pa pri nas Kresnice plavale. Po drugi strani pa plavajo že danes. Jaz sem eden tistih, ki sem rešil človeka, ko je Sava šla čez, da se ni utopil. Sem eden tistih, ki smo bili z gasilci zraven 60 in več ur ob posameznih poplavah, ki smo preprečevali, da naši objekti plavajo, niso plavali. In mislim, da je čas, da nekaj se kljub vsemu naredi na naši reki Savi. Čudi me samo to, da kot otrok sem se z vozniki tovornakov lahko vozil, ko smo iz Save ven pesek vozili, danes pa zaradi takšnih in drugačnih omejitev tega ne moramo več narediti. Struga se dviguje, iz Ljubljane dol nam prinaša če dali več peska in tega se ne ureja na noben drug način. In jaz upam, čeprav nisem pristaš tega, da bojo elektrarne, ker to bo prevelik poseg v okolje in prostor, da bi se vsaj to uredil, da bi se struga na delu skozi občino Litije ustrezno prilagodila temu, da bomo krajani varni. Je lepo se po produ sprehajati, pa videti vse, kaj je, ampak na žalost od Hotiča navzgor je struga reke Save postala nevzdržna za bivanje krajanov, ki so ob sami reki Savi. In spremembo, samo gradno elektrarno ali karkoli, a je to boljša opcija, ni boljša, ampak nekaj bo treba narediti. In prav je, da se začne premikati cela stvar, da se nekaj zgodi tudi na tem delu. Sulc gor ali dol. Tako da jaz mislim, da premik je v neko smer, treba je pa narediti veliko več, kot same elektrarne za našo varnost. Hvala. Hvala lepa. Prihajam z dela Litije, kjer bo ta hidroelektrarna v Renkah med Renkami in Zagorjami se predvsem umeščena med krajevno skupnost, prosto krajevno skupnosti Polšnik in krajevno skupnosti Sava. Zato jaz mislim, da upam, predvsem zato, ker Slovenci, mislim, da rabimo energijo. Katera najbolj čista energija? Za meni je veter pa voda. Pa imate bilo kakve razmislite. Termoelektrarna za mene ni bolj čista. Jedrski imam svoje mnenje. Kaj če bo? Smo bili Krškega. Zato jaz mislim, da če se bo občina znala pogovarjati in iztržiti, predvsem, kar se tiče komunalne in ostale infrastrukture okolice te elektrarne, da nimamo kaj izgubiti. Ker se tiče pa smrada vode, moja hči in moji vnuki živijo v Radečah. Tam imajo ob Savi splavarjenje, sprehajalne poti, kolesarske poti, s turizmom se glede splavarjenja ukvarjajo na veliko in tam je ta turizem zaživel, glede zaradi te elektrarne v Vrhovemu. Hvala lepa. Hvala župan za besedo. Mislim, sem tudi jaz malce dilemi. Dejansko se sprašujem, če sem pravilno prebral zadeve, ki sem jih uspel v kratkem času. Rekli smo, pod vprašaj, ali bo projekt uspel ali ne, je še le po presoji različnih skupin, izvajalcev in tako dalje. Kdaj bodo potem krajani občin oziroma posledično občinski svet odločal o morebitni zgradbi? Zdaj, prvi sklep te prve točke pravi,
da občinski svet sprejme sporazum o ureditvi načina izvajanja koncesije in tako dalje. In ta isti prvi člen tega sporazuma govori v 7. odstavku, da je graditev, se pravi, da stranke tega sporazuma ugotavljajo, da je graditev hidroelektrarne na srednji Savi v skupnem interesu vseh podpisnikov tega sporazuma. Jaz iz tega razberem, da se delno strinjamo s tem, da se bo to gradil. Mogoče pač narobe berem. Kaj pa pač razlog, da se je 16 let star arhivski predlog sploh znašel ponovno v aktualni politiki? Ne vem, govorimo o vrsti infrastrukturnih turističnih projektov v času, ko se borimo o znižanju javne porabe in nekako mi ne gre zadeva skupaj, sploh pa ne po 16 letih v času, ko se borimo z krizo korona. Zdaj ne vem, ali je v zadju zaveza Slovenije o ogljični neutralnosti, če je, zakaj se na tem delu ne govori o tem raje o povečani subvenciji pri izgradnji malih sončnih elektrarn, ki so zelo aktualne, ampak niso v lasti Elesa, so v lasti posameznikov. Ali pol, bo mogoče malo pikar, je mogoče bolj primeren čas, da se kupijo delnice Elesa zdaj. Zdaj pač za konec lahko sem še dorečem. Govorimo o nekih izgradnjah infrastrukture poleg Save. Na koncu koncu je potem to vprašanje, kaj vse vam damo, tako kot je gospa kolegica Agrež povedala, da so to politični bombončki, zame to bolj vprašanje, koliko smo vredni, da bomo sprejeli podpis sporazuma. Hvala lepo. Hvala za besedo, župan. Spoštovane svetnice, svetniki, spoštovani minister, predstavniki medijev. Zdaj, Slovenija je seveda 80% energije nekako predelamo sami, 20% jo uvozimo. Vemo, poslušamo, slišimo, da mi izvažamo elektriko, ne? In take stvari se širijo okrog. Obnovljivi viri energije, termoelektrarna, vemo, da obratuje, nismo zadovoljni z njo, kadi se z dimnika, vemo, koliko let približno bo še obratovala, veliko nasprotnikov, jedrska elektrarna, ogromno nasprotnikov, vetrne, sončne elektrarne, vemo, da je ogromno problemov, zmeri se nekdo najde nekje, ki prepreči, da bi se to umeščalo v prostor. Hidroelektrarne niso samo pri nas, so po celi Evropi, so po celem svetu, so se delale tudi v bivšem sistemu, kjer naj ne bi vladal kapital, kot pogosto poslušamo, tukaj pač, tudi prej smo poslušali, da kapital dela svoje. Zdaj, vsekakor, tudi meni ni všeč, da bi gorvodno po reki Savi, da bi se karkoli kaj dosti spreminjalo. Vse te odgovore bomo seveda pridobili zdaj, ko bomo ta sporazum tudi sprejeli. In o tem se bomo šele zdaj začeli tudi bolj resno pogovarjati. 16 let je, ker smo se o tem pogovarjali. Tudi do zdaj smo se, rekel, že veliko o tem pogovarjali. Tudi različna mnenja, stališča so ljudi, občan, državljanov, državljank, vsi vemo, da moramo energijo pridelati, to se menda vsi zavedamo, gigant, hidroelektrarna, tudi mrskakšna lepa hiša, mrskakšnih, tudi tukaj noter je nek objekt, ki posega v prostor, ne, in tudi zelo potraten. In vemo, da energijo je pa treba pridobiti. V času socializma, ko so se smeti nosile v gozd, ko se je v reko iztekala vsa svinarija, kot dejansko reka smrdela, in propadala, ko se je odlagališče rakovnik delal, ne, in tako naprej, ni vladal kapital, da je zdaj. Kapital vlada, se rakovnik sanira, reke so vedno bolj čiste, vemo, da ne smrdijo več. Financira se gradno čistilnih naprav, kup različnih filtrov po tovarnah, po izlivih, čistilne naprave, skratka, mislim, da imamo dobre pristope do narave. In jaz verjamem, da bo Sava ostala še naprej tako lepa in tudi, rekel, uporabna, tudi predvsem za turizem in tako naprej, kar smo do zdaj, po mojem, premalo izkoriščali. Upam pa, da bomo prihodne bolj. Hvala. Ja, spoštovane svetnice in svetniki, prav vsem, hvala lepo za vaš prispevek. Tudi tistim, ki ste kritični in ki vidite v tem
bi rekel, določeno grožnjo. Jaz bi samo vse skupaj prosil, ja, da, smo pravzaprav v tej fazi projekta relativno korektni do samega projekta in do učinkov tega projekta. Zelo prezgodaj so določene sodbe, ki sem jih danes to slišal, češ, da bo to neko zabetonirano korito, da ne bodo brežine so naravno urejene, da bo to neka smrdeča mlakuža in podobno. Zdaj, glede, če pogledate hidro, to ni nič novega, kar se bi tu delali na tem zasavskem delu. Vi lahko pogledate spodne savsko verigo elektrarne in ugotovite, kako je umeščeno v prostor, kakšne so brežine, koliko je betona in kakšen je učinek tudi na življenje. To je bilo že rečeno v primeri Sevnice, oziroma pardon, v primeri Zradeč. Sam osebno živim v Brežicah, kjer je akumulacija pravzaprav tako eno Brežiško morje. Velika večina Brežičanov, lahko vam povem, da je župan naredil anketo pred kakšnimi dvemi leti, takoj, ko je bila ta akumulacija narejena in seveda tudi ob gradnji in pred njo in približno 90% ljudi to podpira in tudi podpira hidroelektrarno Mokrice. Tako da te učinki v Posavju so vidni, jaz vam predlagam, da grete lahko tudi dol, se pogovorite z župani, se pogovorite z ljudmi, verjetno imate tudi kakšne znance in je zadeva bolj ali manj na tej načelni ravni lahko preverljiva. Ne, zdaj, tukaj so bile že kar neke ocene vplivov na okolje podane danes tu, brez kakršne koli strokovne podlage. Jaz bi rekel in vas prosil, ne prenagljice. No. Tudi vpliv na biodiverziteto, na določene živalske vrste. Tu bi počrtal tudi eno stvar. To ne bodo klasične akumulacije na tem delu, ker ne morejo biti, ker, kak bi rekel, relief to onemogoča. To bo pravzaprav zelo pretočne elektrarne, zlasti v zasavskem delu, ker gre za kanjon. V kanjonu ne morete narediti večjih akumulacij, se ne da, enostavno povedano. In pravzaprav hitrosti vode in vse s tem povezano in tudi posledično vpliv na ekosistem bo iz tega naslova relativno obvladljiv, vendar bo ocenjen na nadaljevanju. Zdaj pravi, tu je bilo rečeno, da ne bodo jezovne zgradbe prehode, ni res, vsak sleherna jezovna zgradba bo imela prehod za vodne organizme, ker pač to že standard in se to mora delati. Zdaj, tukaj je bilo nekaj, zakaj zdaj, po 16 letih, poglejte, Slovenija ima zaveze do Evropske unije po deležu obnovljivih virov v končni porabi, nam končna poraba samo narašča, delež obnovljive energije pa nismo rekli resno premaknili, vodna energija nima alternative v soncu, namreč sončna energija daje, oziroma fotovoltaične elektrarne daje samo elektriko, ko sije sonce. Po zimi in po noči tega ni. To se pravi, sončne elektrarne same po sebi potrebujejo še hranilnike energije, bodi si na dnevni ravni so to baterije, ki bistveno podražijo celo zgodbo in sezonskih hranilnikov pa itak nimamo, da bi poleti proizvajali, pa po zimi rabijo. Vsi pa hodijo zdaj že počas na te, bi rekel, toplotne črpalke in podobne načine. Ne? Tako da, lejte, to ni primerljivo. To so kot da bi jabke in hruške primerjali. Obnovljivi viri med seboj niso, hidroelektrarne daje energijo 24 ur na dan. Seveda, odvisno od hidrologije, vendar 24 ur na dan. Zdaj, Slovenija, tu je bilo rečeno, da pomankanje energije je pesek v oči. Glejte, če meni ne verjamete, lahko grete na spletno stran Agencije za energijo, ki vsako leto objavila poročila na tem področju. Slovenija je energetsko odvisna. Res je, da je Slovenija na presečišču energetskih tokov, tako kot tranzita. Vendar ta energija, ki gre čez Slovenijo, gre tudi iz Slovenije. To se pravi, ker Slovenijo gre ven Slovenije. Naša proizvodna pa poraba pa striže ob normalni hidrologiji za približno 20%. To se pravi, proizvedemo manj kot porabimo. Samo če je fantastična hidrologija, to se pravi, če je super, pol to gre drugače. Torej, spoštovani, tudi jedrska elektrarna Krško ni obnovljiv vir, mi imamo cilja glede obnovljivih virov energije in jo ne moramo dajati v isto vrečo kot to. Jaz bi seveda predlagal, no, da gremo naprej, da gremo v postopke sprejema na DPN-ja in da pravzaprav skozi te postopke ugotovimo sprejemljivost tega posega, skozi javno obravnavo bo pravzaprav vse prediskutirano, tudi strokovnjaki, z veseljem bomo naše strokovnjake tudi, da bojo parirali vašim tem, pravzaprav javni predstavitvi in vsemu temu, ker mislim, da moramo zreducirati
diskusijo na strokovni nivo in ne na politični nivo. In zato si želim teh in prosim za te razprave, ker mislim, da je to edino koristno, da si nalijemo okoli tega projekta čistega vina in manj demagogije. Hvala lepa. Prehajamo na odločanje. Gospod Kaja Agreš Mlakar, vi ustrajate na teh predlogih. To so amandmaji na sklepe. Kako boste to imenovali zadevo? Ja ne, lejte, poslovniško so te zadeve čist jasno, jih morate definirati. Ja, dobro, v redu, gremo še to zadevo. Prehajamo zdaj na odločanje, najprej o predlogih sklepov, ki jih je podala gospa Kaja Agreš Mlakar, se pravi o tem, da se prvi sklep v prvem odstavku, se pravi občinski svet občine Litija, se seznani in sprejme sporazum, se pravi, da se črta besede in sprejme sporazum, in v drugem odstavku, ne, da se občinski svet seznani in spet črta besedi sprejme, potem pa med dogovor, se pravi dogovorom med ministrom, nadomesti z ministrstvom, ministrstvom, ja, to je prvo, se pravi, amandma na predlog sklepa. Ugotavljamo navzočnost? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 20, 21, 22 navzočnih. Kdo je za amandma? 1, 2, 3, 4, 5. Kdo je proti amandmajom? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 jih je proti. Prehajamo zdaj na drugi amandma. To je drugi sklep, kjer gospa Kaja Agreš Mlakar predlaga za, se pravi, tvorijo strateški svet, na mesto za izgradno hidroelektrare na srednji Savi prva faza in za preučitev možnosti izgradne hidroelektrare na Savi druga faza, ki se nadomesti o proučitvi smiselnosti, potem spet nadaljuje izgradne hidroelektrare na srednji Savi, ter njenih preučitev smiselnosti, potem ostane obstoječi besedilo izgradne hidroelektrare na srednji Savi, ter njihovih vplivov na okolje, potem pa se ostane obstoječi sklep, ki ga župan dopolni še s predstavniki gospodarstva, dopolni še z strokovnjaki različnih strok. Dajem ta predlog amandmaja na glasovanje. Ugotavljam navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22 navzočih. Kdo je za ta predlog sklep, amandmaja? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ugotavljam, da ta predlog amandmaja ni sprejet. Amandma k tretjemu sklepu, se pravi tretji amandma, kjer gospa Kaja Agreš Mlakar predlaga za besedo, se pravi strateški svet spet na mesto izgradne hidroelektrarne na srednji Savi prva faza in preučitev možnosti izgradne hidroelektrarne na srednji Savi druga faza, govori o proučitvi smiselnosti, potem isto izgradne hidroelektrarne na srednji Savi, ter njenih vplivov na okolje, organizira javno razpravo s soočenjem vseh mnenj glede na gradno hidroelektrarne na srednji Savi, tukaj pa je pomembna sprememba, saj mesec dni pred podpisom koncesijske pogodbe. To pa smo že veliko razpravljali o tem. Ugotavljam
Na vzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23. Na vzočnosti, kdo je za ta amandma? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6 jih je za. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15 proti. Amandmaji niso sprejeti. Zdaj dajem na glasovanje prvotne sklepe. Lahko glasujemo v paketu ali vsakega posamezno? Posamezno. Posamezno, dobro. Ja, gospod Tomaš Lichtenwalner, izvolite. Jaz še bom enkrat povedal, da bi pač bilo bolje, da bi na lokalnem nivoju to zadevo že prej nekako predebatirali, zato se z predlaganimi sklepi ne morem strinjati. Še kakšno obrazložitev? Ne. Potem prehajamo najprej o odločanju v prvotno predlaganem sklepu. Ugotavljamo navzočnost, številka 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 23 navzočih. Kdo je za sklep številka 1? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 za. Je kdo proti? 1, 2, 3, 4, 5. Ugotavljam, da je sklep številka 1 sprejet 17 glasovi za in 5 proti. Sklep številka 2. Ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 23 navzočih. Kdo je za? Prosim, dvigne modri karton. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 za. Je kdo proti? 1, 2, potem da 17 glasovi za in dvema proti. Sklep številka 2 sprejet, sklep številka 3. Ugotavljamo navzočnost. 1, 2, 3, 23. Kdo je za? Prosim za modri karton. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 17 za. Je kdo proti? 1, 2. Ugotavljamo, da je isto ta sklep sprejet 17 glasovi za in dvema proti.